Lepo pozdravljeni, drage gledalke, spoštovani gledalci. Fiskalni svet je po pregledu ukrepov navedenih koalicijski pogodbi ugotovil, da bi njihovo dosledno izvajanje lahko vodilo v oddaljevanje od srednjeročnega fiskalnega cilja in zagotavljanja vzdržnih javnih financ. To bi glede na položaj gospodarstva pomenilo prociklično in s tem neustrezno fiskalno politiko. Osnovni okvir koalicijske pogodbe kaže na povečanje izdatkov sektorja država in povečanje davčne obremenitve gospodinjstev in gospodarstva. Združenje novinarjev in publicistov, generalnega direktorja in programski svet Radio Televizije Slovenija poziva k razrešitvi varuhinje gledalcev in poslušalcev Linke Todorovski. Med drugimi očitajo, da pri svojih presojah uporablja dvojna merila. Včeraj je v cerkvi vseh svetih na ljubljanskih Žalah nadškof in metropolit monsignor Stanislav Zore daroval sveto mašo ob 140. obletnici rojstva Lamberta Erliha, slovenskega teologa, narodnozavednega Slovenca in profesorja ter vzgojitelja socialnega in misijonskega delavca. Bil je tudi znanstvenik in velik domoljub, ki je odigral pomembno vlogo v slovenskem krščanskem prostoru in si prizadeval za samostojnost slovenskega naroda. Severna Koreja je na srečanju severnokorejskega voditelja Kim Jong-una in južnokorejskega predsednika Moon Jae-ina v Pjongjangu privolila v konkretne korake v smeri jedrske razorožitve. Kim je pristal na zaprtje enega glavnih raketnih poligonov in je dejal, da si želi v bližnji prihodnosti obiskati Seul. Južnokorejski predsednik Moon Jae-in in severnokorejski voditelj Kim Jong-un sta se srečala na vrhu v Pjongjangu, kjer si je predsednik Moon prizadeval ponovno zagnati pogajanja o jedrski denuklearizaciji Korejskega polotoka, o kateri sta se dogovorila Kim Jong-un in ameriški predsednik Trump junija letos v Singapurju in ki je v preteklih mesecih nekoliko zastala. Južnokorejskemu voditelju je na mednarodnem letališču v Pjongjangu številna množica ljudi po že velikokrat doslej videni koreografiji priredila veličasten sprejem. Moon je svojemu kolegu Severa povedal, da se zaveda teže bremena, ki leži na njunih ramenih, ter da on osebno občuti težko odgovornost. Pred svetom, ki ju opazuje, bi hotel pokazati učinek miru in blaginje omenjenega procesa. Kim Jong-un se je predsedniku Moonu zahvalil za njegovo posredovanje pri organizaciji zgodovinskega sestanka z ameriškim predsednikom ter dodal, da je to prispevalo k umiritvi in stabilizaciji razmer v regiji. Pristavil je še, da se nadeja še nadaljnega napredka pri jedrski razorožitvi. Vendar pa vse od omenjenega zgodovinskega srečanja v Singapurju ne Washington ne Pjongjang nista bila kaj dosti zgovorna glede določenih ukrepov, ki bi vodili k jedrskemu detantu, kakor tudi ne glede načina, kako naj bi se to zgodilo. Medtem ko ZDA ustrajajo pri dokončni in popolnoma preverljivi jedrski razorožitvi, pa hoče se Severna Koreja najprej doseči deklaracijo, ki bi korejsko vojno razglasila za končano. Prav tako je obsodila izsiljevalski način, da se enostransko odpove svojemu arzenalu jedrskega orožja. Glavni namen pacifističnega južnokorejskega predsednika pa je tesnejša povezava dveh procesov in sicer pogajanje med obema Korejama, kakor tudi pogajanje Severne Koreje z Washingtonom. S tem želi preprečiti smrtonosne posledice jedrskega konflikta, ki bi še utegnil izbruhniti na polotoku. Politični analitiki omenjeno srečanje spremljajo z mešanimi občutki, saj menijo, da bo njegov celoten izkupiček ostal le pri lepo zvenečih parolah, iz katerih pa se ne bo izcimilo prav nič. Sicer pa je tridnevni obisk južnokorejskega predsednika po več kot desetletju prvi takšen obisk na visoki ravni. Prav tako sta se državnika letos srečala že tretjič. Južnokorejskega gosta je na njegovi poti spremljala tudi močna gospodarska delegacija. Sestrelitev ruskega vojaškega letala nad Sredozemskim morjem je bila posledica tragičnih nesrečnih okoliščin, je včeraj povedal ruski predsednik Vladimir Putin. Rusko obrambno ministrstvo je sicer pred tem odgovornost za sestrelitev pripisalo Izraelu, čeprav so letalo, na katerem je bilo 15 ljudi, sestrelile sirske sile. Ruski predsednik Vladimir Putin je ob letalski nesreči, v kateri je življenje izgubilo 15 vojakov, povedal, da je šlo za zaporedje naključnih dogodkov. Zanikal je tudi kakršnokoli primerjavo z letom 2015, ko so Turki strmoglavili rusko letalo. Turski istrebitelj saznateljno zbil
Takrat so Turki namerno sestrelili naše letalo. Tokrat gre bolj za zaporedje nesrečnih naključij. Izraelci niso sestrelili našega letala. Izraelski samolet ni zbilo naš samolet. Rusko obrambno ministrstvo je namreč predtem za nesrečo okrivilo Izraelce. Ponedeljek zvečer so rusko vojaško letalo nad Sredozemskim morjem sestrelile sirske enote, odgovornost za to pa so v Moskvi pripisali Izraelu. Putin je izrazil sožalje družinam umrlih. No, što kasajte ответных действий, то они будут... Kot odgovor bomo povečali varnost naših objektov in osebja v Siriji. To bo prednostna naloga, ki jo bodo vsi občutili. In to bodo taki šagi, ki jih zamijo vsi. Zaradi incidenta je Rusija na pogovor poklicala izraelskega veleposlanika v Moskvi. Izrael je v odzivu izrazil obžalovanje zaradi smrti ruskih vojakov, odgovornost za sestrelitev letala pa pripisal režimu sirskega predsednika Bašarja al-Asada. Še več novic, zanimivosti in komentarjev si lahko preberete na spletnem portalu nova24tv.si. Zato v studiju zdaj pozdravljam urednika in voditelja oddaje Objektiv Jureta Ferjana. Pozdravljen, Jure, o čem danes pišete na portalu? Lepo pozdravljena, Aleksandra, lepo pozdravljene pa tudi drage gledalke, spoštovani gledalci. Na naši spletni strani si lahko preberete veliko zanimivega. V spredju današnjega dne pa zagotovo ocena fiskalnega sveta o koalicijski pogodbi vlade Marjana Šarca, ki je zaskrbljujoča in o kateri imajo številni veliko pomislekov, sedaj svoje mnenje povedalo še vrsto strokovnjakov, ki sedijo v Fiskalnem svetu Slovenije. Več si lahko preberete v tem prispevku bolj poglobljeno, tudi tiste ključne poudarke. Besedilo lahko rečemo, ki je izjemno kruto in ki nam da misliti, pa je, kaj se je zgodilo z denarjem, ki je pravzaprav bil namenjen v dobrodelne namene, pa je očitno prišlo do okoriščenja. Gre za osebo iz stranke Alenke Bratušek. No, zadevo so očitno v stranki hitro nekako poskušali sanirati, jo tudi izbrisali iz svoje spletne strani. Zanimivo pa je, kaj se v slovenskem družbenem prostoru dogaja oziroma kako reagirajo mediji, če gre za nekega člana iz denimo desne politične stranke, kaj pa v primeru vseh ostalih političnih strank. Na koalicijsko pogodbo se je odzval tudi nekdani ustavni pravnik Jan Zobec, ki je do pogodbe zelo kritičen. V tem prispevku si lahko podrobneje preberete, kaj je povedal in kaj so po njegovem mnenju tisti glavni poudarki koalicijske pogodbe, za katere lahko upamo, da ne bodo dejansko tudi prišli v realnost. Potem pod rubriko novice si lahko pogledate javnomnenjsko anketo iz Maribora, kjer se po tej opravljeni anketi očitno obeta zmaga Francu Kanglerju, ki bi se potem takem vrnil na županski stolček Maribora. No, v samem prispevku so objavljeni tudi konkretni rezultati, kakšno podporo bi Franc Kangler dobil in kakšno podporo bi dobil aktualni župan. Priberite si podrobneje v tem prispevku na naši spletni strani. Objavljamo tudi kolumno Mitja Iršiča, ki piše o viziji 2050. Torej, Mitja Iršič poglobljeno razmišlja o aktualnem političnem dogajanju, aktualnih družbenih problemih, v povezavi predvsem z oblikovanjem nove vlade in kam nas ta vlada, ta Šarčeva koalicija pravzaprav pelje. Objavljamo pa tudi zanimiv intervju z evropsko poslanko gospo Patricio Šulin, ki je spregovorila za Novo24TV oziroma za Novo24TV.si o dogajanju v Evropski uniji, prihajajočih evropskih volitvah, ki bodo maja prihodnje leto in tistih ključnih poudarkih zasedanja v Štrasburu, ki je bilo pred nekaj dnevi. Preberite si zanimivo besedilo, drugače pa seveda ne spregrejte tudi rubrike Lokalno, pa Svet, Sproščeno in na koncu naše spletne strani, kot že veste, zbrane kolumne iz celotnega tedna. Toliko o dogajanju na spletnem portalu, sedaj pa besedo vračam voditeljici. Hvala, Jure. Nad južno polovico Evrope je območje visokega zračnega tlaka s šibkimi južnimi vetrovi doteka nad naše kraje topel in prehodno nekoliko bolj vlažen zrak. Na vrsti je vremenska napoved. Thank you.
Danes bo po večini sončno. Popoldne bodo predvsem v severni in zahodni Sloveniji nastale krajevne plohe ali nevihte. Najvišje dnevne temperature bodo od 23 do 29 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj bo po nekaterih nižinah megla, popoldne bodo možne le posamezne plohe ali nevihte. Na Primorskem bo prehodno zapihala šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 15, ob morju okoli 17, najvišje dnevne od 22 do 29 stopinj Celzija. Toliko za enkrat, z novicami smo z vami vsako uro, zvečer pa vabljeni k ogledu oddaje Kdo vam laže ob 20. uri in 10 minut. Boris Tomašič bo analiziral vprašanje laži Mojce Pašek Šetinc. Ostanite z nami.